Kar 70 glasbenikov si je sinoči delilo isti oder, večer pa so zaznamovali slovenski rockerji, pa hiti Metallice, Guns N' Roses, Black Sabbath in številnih drugih klasik. Rojstnodnevni žur s 3000 gosti v lastni dvorani za podjetniškega vizionarja ni nič neobičajnega. Nekateri imajo jahte, nekateri imajo vikende, zakaj ne bi jaz z Odisejo ljudem dal enega čudovitega večera, da se imajo lepo z mano in praznujemo, vse to je nenazadnje, če deliš, je še skoraj lepše, kot če prejemaš. Simbolna vstopnina 5 evrov je šla v sklad za glasbeno nadarjeno mladino. Osnovna šola Miroslava Vilharja v Postojni dobi glasbila. Oni so danes točko tukaj. Oni so bili povabljeni na nastop, samo ne vedo. Ne? Oni bodo pol zvedeli, zakaj so prišli v bistvu. Sem jim pa jutri zrihtal fraj pouk. Rock glasba je zaznamovala moje življenje in sedaj se veliko šol, zlasti mladih, vrača k tistemu roku, spoznavajo njegovo lepoto, kulturo roka. Ki jo v Sloveniji nadaljuje tudi mlajša generacija glasbenikov. Mogoče mi je on lahko idol, zato kako si sebe predstavljati pri 70-ih. 70. leta je Ivo preživel kot fotograf na 1200 koncertih po vseh koncih Evrope, pogosto v družbi prijatelja in slovenskega kantavtorja. Je Ivo Boscarol sigurno slovenski Leonardo da Vinci, s tem, da ni slikar pa kipar, ampak je odličen fotograf. In številni prijatelji ga nagovarjajo, da bi v 8. dekadi življenja morda našel kaj več časa za obuditev stare ljubezni do fotoobjektivov.